si moro povedať. Ja som utichol, myslíš byť také? Dobro. Pompez do ticho. Niti bilo treba hoditi tam. Zakaj si povedal? Nič ji nisem povedal. Lažeš, jaz se ne. Nič ne veš. Niti na njenem pogrebu te ni bilo. Pogrebu? Pogrebu, ja? No, ni bil pravi pogreb, kremirali smo jo. To je bila njena zadnja želja. Ona šla tebe zaupati svojo žadno željo, prasica. Ne govori o njej kot o prasici. In od česa umrla? To veš ti boljše od mene. Jaz nimam s tem nič. Bil si zdraven. Pa jaz nisem bil nikjer zdraven. A hočeš, da pokličem Ludvika? Pa kaj imam Ludvik s tem? Koga kličeš? Ludvika. Frederik, lepo ti pravim, da Ludvik nima nič s tem. Frederik tu, Henrik je pri meni, pravi, da on ni bil zdraven, ko Matilda umrla. Sem pridi, nujno je. Pa ti veš, da Ludvik bil njen brat? Ja se ravno za toga pa kličem. Ampak Ludvik je moj brat tudi. E pa kaj bi rad s tem povedal? Da je bila Matilda tvoja sestra? Ne, ampak da je ona bila tvoja sestra. Zakaj? Je zato, ker si ti moj brat. Kar ni to logično? Logično mogoče je, ampak biti to tak ne more. Zakaj ne? Je zato ne, ker sem jaz tako noč spal od njo. Ti tudi. Kak to misliš, ti tudi? Kaj se ti tudi? O ti pes, pokvarjeni. Vendar nisi spal svojo sestro. Jaz nisem spal svojo sestro. Jaz sem spal s tvojo sestro. O ne, z mojo sestro pa ti nisi spal. Z mojo sestro je spal Ludvik. Ludvik ni spal s tvojo sestro. Ludvik je spal s mojo sestro. Ampak mene še vedno zanima, zakaj si ti rekel Matildi, da jaz spim s tvojo sestro? Jaz, Matildi, nisem nikoli rekel, da ti spi s mojo sestro, zato ker ti nisi nikoli spal s mojo sestro. Jaz, Matildi, rekel, da ti spi s Ludvikovo sestro, zato ker bilo meni nerodno reč, da ti spi s svojo lastno sestro. Zdaj to meni, da je brata, ne. Kak si lahko rekel Matildi, da jaz spim s Ludvikovo sestro? Servus. Ti, Frederik, imaš ti žar od Matilde? Zakaj te rabiš? Ključ od mojega bicikla je imela v žepu, ko smo jo zažgali. Ludvik, po pravici povedano, jaz nimam več žar od Matilde, ker sem jo zgubil. Zgubil si jo? Kako si te lahko zgubil žar od Matilde? Ja pa še ključ od mojega bicikla je bil not. Na avtobusu sem jo pozabil. Pa si šel vprašat na postajo, če so kaj našli? Ja vse telefoniral bi lahko. Vse sem telefoniral. In kaj so rekli? Ne se ne, da se bavim. Kaj pa ključ od bicikla si vprašal, če so našli kakega? Nisem, Ludvik, prosti. Ti vedno samo na sebe misliš. Ludvik, mi se nismo tu zbrali za to, da se kregamo. Mi smo se tu zbrali, da nekaj razčistimo. Kaj te? Je imel Henrik kaj zraven, ko je Matilda umrla, ali ni imel? Kaj če imel? Je imel Henrik kaj zraven, ko je Matilda umrla, ali ni imel? Henrik, si imel kaj poleg, ko je Matilda umrla, ali nisi imel? Nisem imel. Ni imel, Frederik. Čuj, Frederik, na kjerem avtobusu si ti žal od Matilde zgubo? Na dvojki, pobrezen, ne? Kak te lahko rečeš, da Henrik nima nič poleg, ko je Matilda umrla? Kam te greš zdaj? Na dvojko! Grem žaru iskat, pa ključ! S biciklom! Pusti tu bicikl! Kaj zdaj še ti greš? Ja, vse smo razčistili, ne? Nic nismo razčistili! Jaz tudi, ko čisto nič ne verjamem, on je danes meni totalno sumljiv! Zakaj te zdaj Ludvik nekrat sumljiv, prej ti pa ni bil nikoli?
A nisi opazao kako se mu je mudilo na autobus? Ludvik, ko se nikoli nije mudilo na autobus, dokler nisi ti skubo žaran, Matilde.